Ljub družba, ja spet z vami, dobrodošli v novi epizodi Lidlo Vitalnice. Jaz sem bil zdaj na projektu 3 tedne v tujini in to pomeni, da se 3 tedne nisem nič ukvarjal športu. Zato sem danes se odločil za to turo, da malo testiram svojo fizično sposobnost, ker imam v naslednjih tednih ene par zahtevnejših tur in da vidim, a sem zmožen, a grem na te ture ali rajš prestavim nekoliko kasneje, da se spravim nazaj v kondicijo. Torej, za današnjo destinacijo sem jaz bral Kočo na Ljubelju. Naredimo nekje 300 višinskih metrov, priznam pa, da še nisem bil tukaj in je tudi zame tokrat prvič. Je pa po vpisu zelo enostavna pot. Od parkirišča nadaljujemo po označeni poti za Kočo na Ljubelju in potem sledimo tele cesti naprej. Jaz imam takšno nesrečo v svoji genetiki, da kondicijo res hitro zgubim. Zdaj, če jaz ne grem 10 dni v hribe, jaz potem naslednjič, ko grem, umiram na obroke. imam pa to srečo, da kondicijo zelo hitro nazaj dobim. Tam, ne vem, 2-3 turce, da se malo ženem in sem nazaj. Odvisno se seveda, koliko časa je vmes minil. Tako da, zelo pomemben pri izbiri naših tur je, da se zavedamo naših sposobnosti, našega telesa, kako deluje oziroma kako je naša kondicija na splošno. Absolutno pa ne pomaga to, da sem bil zdaj 3 tedne na 18 stopinjah, 16 stopinjah, zdaj imamo pa 32 stopinj. Ok, pozitivno presenečen, da nisem zgubil to kondicije, kakor sem se bal, da se trebal bom. Moram se pa vsekakor še aklimatizirati na te temperature, ki jih imamo zdaj v Sloveniji. Ampak vse prav, vse je poletje, vse nam mora biti malo vroče, a ne? S poletnimi temperaturami pride tudi poletne nevihte. To treba vedno vzeti v zakup, ko planiramo svojo turo, da si malo naštudiramo, kje imamo zdaj najhitrejši sestop dol v dolino, ali pa če je kakšno kočo vez, da vemo, če nas kaj ujame, kam se zateče. Jaz odhajam dolino, grem po isti poti, kjer sem prišel gor, tako da nič, bom kar tukaj zaključil počas tale vlog, bomo veseli vsazga noga naročnika, seveda, in se vidimo naslednji mesec. Čau!